Drage obiskovalke in obiskovalci, spoštovane pevke in pevci, dober večer in dobrodošli na Štrekljevih večerjih. Štrekljevi večeri so skozi zgodovino doživljali veliko sprememb in se z njimi prilagajali časom. Vedno pa ohranjajo spomina očeta narodopisja na Slovenskem, Karla Štreklja, rojenega tu v bližini, v Gorjanskem. Leto so Štrekljevi večeri združeni po koncert z izbranimi skupinami, izvajalkami ljudskih pesmi in viš, ki jih z veseljem pozdravljam med nami. Lahko bi opisovala narodotvorno vlogo ljudske pesmi. Lahko bi romantično podoživljala minule čase in petje v vsaki priložnosti. Lahko bi teoretizirala, kaj ljudska pesem je in kakšne značilnosti ima. Lahko bi razpravljala, koliko je ljudsko pesem prav spremeniti. A mislim, da vse te teme sprašujejo pesmi same. Odgovori so v petju pevk in pevcev, ki so tukaj z nami. Zato ne bo nocoj čim manj besed in toliko več petja. Zato smo tu, da poslušamo, se spominjamo, iščemo navdih, morda tudi skupaj zapojemo. In kot prvo noter vabim skupino iz domače gostiteljske občine Komen. Noter vabim pevke kulturnega društva Karla Štreklja. Društva Karla Štreklja so za danes izbrale program, za katerega pravijo, da je namenjen počastitvi nedavne 30-letnice samostojnosti Slovenije in se navezuje na dogodke iz naše polpretekle zgodovine. Predvsem dve pesmi sta posebnost, saj sta bili namenjeni petju žensk na partizanskih mitingih. Vse štiri pesmi so zapisane v knjigi, ki sta jo zbranimi pesmimi iz kraške in širše primorske okolice napolnili vodja in pevka skupine Herta Sorta, ter Jasna Majda Pršolja, dobitnica Štrekljeve nagrade v letu 2013. Pesmarica tam v starodavnih časih tudi sicer pomeni ver gradiva za pevke kulturnega društva Karla Štreklja, pa tudi za mnoge druge skupine. Pevke bo na harmoniki spremljal Tomaž Ganta. Izvolite. Sirota, jaz okrog blodim, od doma sem pregnan. Ker ljubil sem slovenski dom, postal sem partizan. Razsvetli
se temni oblak. Ljubav, ki že davno morda spavaš, naj lunca ponese ti poljubček moj. Ljubav, ki že davno morda spavaš, naj lunca ponese ti poljubček moj. Na nebu bleda luna več ne sije, težki boj se več ne bije, razgrni se temni oblak. Lahko noč, sladko spavaj, ljubica, saj tudi meni snežna plan bo postelja. Lahko noč, sladko spavaj, ljubica, saj tudi meni snežna plan bo postelja. Lena misel mi živi, da narod staja spet na vzhod. Gradim. En aplauz.
Banda Dove že 28 let zbira in ohranja ljudske pesmi s področja slovenske Istre. Pesmi skušajo ohraniti v izvirni obliki, zato so večinoma v narečjih krajev, odkoder izhajajo, tudi v hrvaškem ali italijanskem jeziku iz njihovega jezikovno mešanega področja. Zbrane pesmi so skozi leta izdali na kaseti in dveh zgoščenkah, ter jih prepevali na raznih kulturnih prireditvah doma in v tujini, predvsem na Hrvaškem in v Italiji. Pevci redno nastopajo na prireditvi Primorska poje in srečenih pevcev ljudskih pesmi v okviru javnega sklada za kulturne dejavnosti. Radi pa se odzovejo na vsako povabilo in z veseljem predstavijo del svojega bogatega kulturnega izročila. Cantatore, izvolite. Hojmo mi mala, na samaj, kojmo mi ma, la, na samaj. Tjemo ti kupit kolače, tjemo ti kupit kolače. Da boš ti mala, krostala, la krostala. Tjemo ti kupit prsta zlat, tjemo ti kupit prsta zlat. Tjemo ga mladi darovat, tjemo ga mladi. Che la donna maritata la se sempre prigionier. El ma ridi d'osteria solo bevere e mangiar, e la donna poveretta, e la donna poveretta. El ma ridi d'osteria solo bevere e mangiar, che la donna poveretta con il fioia bacilla. La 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 la
besedi. Naslednja pesma su zbrali, ker je nekako usodno vezana za štrekljeve večere. Namreč 24.6.2007 je Jasna Vidaković dobila štrekljevo nagrado in si zaželela to pesem. Tako je vam bom tudi vam predstavil. Storo se je lepi vrt, se devojke notri so hodile, brat Maroža Katarina, ne. Storo si je lepo šternico, se devojke po vodo so prišle, Maroža Katarina, ne. Storo si je lepo crekvico, se devojke so moli pogašle, Maroža Katarina, ne. Storo se je na mrtvac, Roža Katarina sa je prišla, sa se je začudila. Kaki je to mrtvac, ki ima oči na gledas? Kaki je to mrtvac, ki ima usta na smehac? Kaki je to mrtvac, ki ima roke na objemac? Kaki je to mrtvac, ki ima noge na skakac? Masa da je skočo i objeli sobo jo je zrb. Yeah.
mesto Buške Čeče. Buške Čeče nosio zanimljivo ime, ki ga prosto moramo razložiti. Buška v njihovem imenu ni poškodba, temveč pomeni iz bolca. Čeča pa je narečno poimenovanje za mlado dekle. Buške Čeče so torej dekleta iz bolca. V naslednjem letu bodo praznovale 20 skupnih let letja. Skupina je nastala v okviru folklorne skupine Brc in že od nastanka poje predvsem ljudske pesmi iz bolca in okolice. To so pesmi, ki so jih pele Čopljeve sestre iz Česoče. Kasneje pa so Čeče gradivo iz bolške okolice poiskale še v arhivih ter same na terenu. Pesmi so obudile v življenje in jih posnele za dve zgoščenki, nekatere tudi v rok priredni. Ljudska pesmi iz bolca pa še vedno ostaja njihova rdeča nit. Buške Čeče. Ko na guardo pridimo te naše mlade vidimo, ko na guardo pridimo te naše mlade vidimo, naše mlade rezjankice, ki imajo kratke jankice, naše mlade rezjankice, ki imajo kratke jankice. Kratka janka, kradek pas, da imajo trjepče vn čez pas. Kratka janka, kradek pas, da imajo trjepče vn čez pas. La la le la, jo li le, da majo trjepče vn čez pas. Naha šocja sem imela že zbranega, vojakam jo vzjela som ha, vojakam jo vzjela som ha, vojakam jo vzjela som ha. Kej budem se rota pučja, pisanje je s čem spisatel, boj noter na šocja moj ha, oj noter na šocja moj ha, oj noter na šocja moj ha. Oj le sam ha bo moru prebra, ne stoji, oj, kakor tje poštice tri, oj, kakor tje poštice tri, oj, kakor tje poštice tri. Ta prva je i, an ta druga je, an ta treća je šocja moj, a ta treća je šocja moja.
za uka fantič pravi in še v sosedi v vas. Ko šel je mimo okna, zaukal je na glas, na glas, za Rožančeve pantiče.
Kot pove že ime, je skupina Rožančevih Natiči nastala v okviru folklorne skupine Tine Rožanc. Natančneje iz stalnega gočevskega sestava Rožančeve veteranske folklorne skupine. V tej zasedbi nastopajo od leta 2014. Z instrumentalno zasedbo in spevsko interpretacijo se želijo približati preteklemu ljudskemu melosu. V pesmi, zbrane iz raznih pisnih ali ustnih verov, z lastnimi priredbami čim manj posegajo. Gočevski vložki poudarjajo zgodbo z ritmom in melodično frazo, prilagojeno pesmi in besedilu, ali pa povzemajo melodije področja, odkoder pesem izvira. Rožančevi fantiči so še generacija, ki ji je bila ljudska pesem družinska spremljevalka, zato jim je petje ljudskih pesmi v ušesih in predvsem v veselje. Rožančevi fantiči, odr je vaš. Bomo eno zapeli od naše žalosti. Dokler je še Anžel bil, tizga je koj rad pil. Keder je pa Anžel umrl, selinak najbolj drl. Šel je drugi mlad, tizga je imel sakrat. Zdaj nas pa le poslejte vi, kak slabo se godi. Košarto se je nosu, babe zagnaje prosu, pa prav povsod jih je dobil. Ker zloj v krbi tu bil. Svet Antun je pa druzga dal, so rekel, zdaj bo prav. Ti pa še ni zadost znal, da je Klemen vek nagnal. Staknili in se ga mal napili, na mizo liter ali pa dva, da dušo razvozla. Ne bomo več trpeli, moraj še kaj zapeli, zdaj nas pa poslušajte vi, kak troje nam zveni. Sem zavriskal juh, pa sem šel. Dria, dria, ra, ria, dria, ra, ria, dria, ra, ria, dria, ra. Dria, ria, ra, ria, dria, ra, dria, ria, ria, ra. Thank you.
Spet za njej prišel, da v njo plesat šel, je pa drug prišel, pa jo je plesat gnal. Pa jo je plesat gnal, čeprav ni plesat gnal, sem zavriskal juh, pa sem šel. Rija, drija, ra, rija, drija, ra, rija, drija, ra, rija, drija, ra. Drija, drija, ra, rija, drija, ra, rija, drija, rija, ra. Kaj priljubci sem, nekaj pozabu, fajfco to baka pri njej sem pokadu. Fajfco pod poštrdjal, zjutraj pa zgodaj stal, in obrez fajfce sem prišel domu. Fajfco pod poštrdjal, zjutraj pa zgodaj stal, in obrez fajfce sem prišel domu. Ljubca je zjutraj špampet postrala, fajfco je našla pa se je smejala. Oh, saj ni nič za to, fant bo prišel po njo. Drugega izgovora treba ne bo. Oh, saj ni nič za to, fant bo prišel po njo. Drugega izgovora treba ne bo. Thank you.
tem postavil eno vprašanje. Ampak to je bolj prošnja kot vprašanje. Tale pesnica, ki smo ravno kar zapeli, Zelena lipca sred vasi, smo jo našli iz Doline pri Trstu. Pesem, ki jo o prazniku Majence zapojejo. Ampak ta pesem ima samo eno kitico in kolikor smo se do zdaj pogovarjali z ljudmi, ki se ukvarjajo z narodno in ljudsko pesmijo, nikjer ne obstoja več. Tako da, če bi kdo vedel za kakšno več kitico pri tej pesmi, namreč ta je nam tako kratka, ne? Vse je lepa, ampak edina pesem, ki ima samo eno kitico in ne najdemo nikjer nobene kitice več. Tako da, izziv vsem, če bi kdo vedel, ker vem, da se tukaj ljudje, ki se s tem dosti ukvarjate, če bi kdo vedel, ali pa najdu, ali pa slišal, ali pa imel kakšnega detka, ali pa babico, ki bi vedel, naj nas najde, pa sporoči, če obstoja še kakšna kitica te pesmi. Namreč večina naših pesmi ima tam 5 ali pa 10 kitic, ne? No, ta je bila pa res ekspresna. Se oproščam, torej, uglasili smo se, mislim. Zdaj bomo pa še malo na Koroško skočili. Ja. Thank you.
radostnim je glasom prepivala glasno. Iz radostnim je glasom prepivala glasno. Privriskal dol s planine, sosedom mlajši sin, prinesel mi je kito cvetja z rožnatih planin. Prinesel mi je kito cvetja z rožnatih planin. Cvetje ogleduje na brano prav skrno, vesele pismi poje, ne grabi več seno. Vesele pismi poje, ne grabi več seno. Zakaj si, fantič, prišel, da zmešal smi glavo, bi jaz tebe ne poznala, srce bi mirno bilo. Bi jaz tebe ne poznala, srce bi mirno bilo. Večer, kresnimi kolegnicami. Naj jih najprej predstavim. Ženska vokalna skupina Katice ustvarja že skoraj 30 let. Njihovi začetki so v okviru akademske folklorne skupine France Marold. Kmalu so nadaljevali samostojno pot pod imenom Katice. Njihovo ustvarjanje je zaznamovalo sodelovanje z različnimi glasbenimi ustvarjalci, kot so Magnifico, Dario Marušič, Vlado Kreslin, Aldo Ivančič, Jaka Berger in drugi, s katerimi so ustvarile 5 albumov. Vsa leta delovanja jih navdušuje pestrost slovenske ljudske glasbe, pojejo pesmi iz različnih slovenskih pokrajin, od Rezije do Prekmurja, od Bele krajine do Istre. Poseben izziv pa jih predstavlja povezovanje starega z novim, tradicionalnega s sodobnim. Zadnjih 10 let ustvarjajo pod vodstvom Petre Drobec, ki jih bo tudi spremljala na harmoniki. Bye.
Cine boš me ljubila, boš palco se gostila, trpejla, kak strejla, se hrbet spremeni. Soga dela nikojno preljubi moj mož, ker vsaki ženski hrbet ima po devet kož. Či jedno tvoj prebiješ, si palco močno zviješ, nič mene, nič tebe, sam palco žalil boš. Ta stara kušara bi se rada štimala, ti mlade, ti fletne bi fante imala, ti mladi, ti fletni so bili bolj pametni, a jaz pa bedasti, pa vraga zdaj trpim. Či ravno sem grda in nespametna, poliži se špancera, kak adna gospa, proč me ne vreš jaz in za mojim hrtom spati, do konca življenja sem tvoja obsesa. Poliži se špancera, kakakša frajlica, vglendalo se pogledne je stara garbasta. To adno stvar na svejti, sjelišče nešče vzejti, to pa meni dal. Preljubi moj možek, pa kaj govoriš, bre takšno žensko na svejti ne dobiš. Saj k meni so hodili in mene so prosili, preljušni, prefletni, a ti si me prevzel. Ti mene moreš imeti, pri meni moreš biti, do konca življenja sem tvoja obsesa. Yeah.
Vsem vam, drage obiskovalke in obiskovalci, pa hvala za obisk in lep večer še naprej.